Torej, težko pričakovana zmaga, kar štiri tekme ste čakali na njo. Preferi gol anche. Preferi anche gol. Ma oggi abbiamo capitalizzato quello che non abbiamo capitalizzato altre volte. Altre volte abbiamo avuto delle occasioni. Oggi ne abbiamo avute. È stata una bella partita anche tirata, anche perché bili smo bolj konkretni kot na drugih tekmah, ko smo tudi imeli priložnosti. V začetku smo imeli nekaj težav, predvsem z Zajcem, potem pa smo z goli preusmerili potek tekme in odigrali smo dobro in konkretno ter tekmo dobili v svojo korist z veliko razliko. Celje je dobra ekipa, ki igra v fazi napada izjemno dobro, sem pa tudi zelo zadovoljen z duhom ekipe, s pristopom in tem, da smo tekmo tudi odločili v svojo korist. E siamo stati bravi a non perdere comunque degli equilibri, anche se abbiamo commesso gli errori, però la squadra l'ho vista viva, l'ho vista combattiva, questo è quello che mi è piaciuto. Ma se dai due tecmi snige rangiranimi nasprotniki. Ma le partite facili non esistono nel calcio, dipende sempre da quello che... Lahke tekme ne obstajajo v nogometu. V tekmo je treba iti z istim pristopom in če to storiš, potem ni problema. Lahko pa nastanejo težave, če tega ne storimo. Podobno je bilo doma s Krko, ko smo prvi polčas odigrali izjemno dobro, potem pa popustili in na koncu celo tekmo izgubili. Treba se maksimalno pripraviti na tekmo in pokazati dobro igro. Nella prima parte, il ricordo è che nel primo tempo col Kerk abbiamo fatto benissimo, abbiamo creato occasioni. Nel secondo tempo è un'altra squadra dove abbiamo preso dei gol e abbiamo perso la partita in maniera incredibile. La tua smago ste tako rekoč obljubili svojim navijačem? Ja, tako je. Jaz dobro obljubil. Upal sem, da bomo zmagali, želel sem si to zmago, mislim, da so si vsi fanti želeli to zmago in srce smo pustili na igrišču in zmagali. Je veliko prispeval k tej zmagi že uvodni zadetek? Ja, dajmo reči, da je ta prvi zadetek odprl srečanje in potem še dva zadetka Kode. Tako da super, no. Ampak po ena proti nič so tudi Celjani imeli svoje priložnosti. Ja, vsekakor. Celje je dobra ekipa. Danes so tudi predvsem v začetku tekme dokazali to in imeli tudi svoje priložnosti, ampak na srečo jih niso izkoristili. V tem trenutku ste prehiteli Rudar, ste na tretjem mestu, ampak Koper vam ponovno uhaja, torej niste najbolj zadovoljni z razpletom tekme v Velenju? Ne, seveda nismo zadovoljni z razpletom tekme, ampak tak je nogomet. Mi moramo gledati predvsem nase in potem bomo videli, kako bo naprej. Torej, če gledamo nekatere dele tekme po vodstvu Gorice, pri vaših priložnostih se je tekma lomila, bi lahko rekli. Jaz lahko v današnji tekmi rečem samo to, da je zaslužena zmaga Gorice, ki je izkoristila praktično vse priložnosti, ki jih je imela na tej tekmi. Posebno v prvem polčasu niso izkoristili dveh priložnosti, v drugem polčasu 11 metrov in še ene priložnosti, mislim, da je bila Padula. Vse ostalo so končale v naši mreži. Mi smo imeli 20 strelov na gol, imeli priložnosti pri rezultatu 0-0, imeli priložnosti pri rezultatu 1-0, 2-0, 3-0, praktično celo tekmo nismo dosegli zadetka in še enkrat, zaslužena zmaga Gorice na tekmi, na kateri bi lahko rekli, da je bila polna tempa, da je bila živahna in da mi zagotovo nismo bili v tako podrejenem položaju, kot kaže rezultat. Se je kaj zgodilo, ko so se pojavili tudi nekateri zapisi, da ste morda že rešeni pred izpadom? Ne, pa se mi ne igramo na tekmi zato, da bi se rešili izpada. Mi želimo kot moštvo napredovati, mi želimo biti uspešni, mi želimo biti dinamični, želimo igrati lep nogomet. Danes smo poskušali še enkrat. Zagotovo Gorica ni bila v premoči, tako kot kaže rezultat. Je pa res, da je izkoristila praktično vse priložnosti, mi pa niti ene. Torej, Andraž Žurej, kakšen vtis po takšni tekmi, samo iz igralskega zornega, kako ta morda ni bilo tako slabo, ampak rezultat je katastrofa verjetno? Ja, seveda, rezultat je katastrofa. Mi smo vstopili v tekmo dobro, žal Gorica je izkoristila našo napako, imeli so avt, zadeli. Mi smo nekoliko padli, oni so izkoristili v prvem polčasu svoje šance, zadeli in veliko smo gledali. Ampak se pravim, kot pri rezultatu ena proti nič za Gorico, kar nekaj vaših šans. Ja, res smo imeli nekaj šans, žal danes ni šlo v gol in bo drugič. Kljub vsemu ste v tem boju za obstanek še vedno, ampak verjetno je sedaj, ste bliže varni sredini, se zavedete tega oziroma je kaj težavi z tega zornega kota?
Ja, res smo, ampak čaka še nas veliko tekem, mi gremo tekmo po tekmo in naš cilj je, da se priključimo sredini lestvice in stremimo k temu cilju. Novo gostovanje v Domžalah? Ja, mi gremo na zmago, šli smo tudi danes, žal se nam ni šlo in v soboto je nova tekma.